Modrijan, ja, ja. Modrijan po svetu rad potuje in naravo raziskuje, veliko izve in se nauči, bi rad veliko vedel o naravi tudi ti. Modrijan se tvoje družbe veseli. Lepo pozdravljeni, dragi prijatelji narave. Vas zanima, odkud vsa ta voda na našem planetu in kako nastane dež? No, danes nam bo Modrijan predstavil kroženje vode v naravi. Izvedeli boste, zakaj se splavi v vodi ne potopijo in še marsikaj zanimivega. Je tako, Modrijan? Je tako. Živjo Ema in prijatelji narave. Izvedeli smo že, da brez vode ne moremo živeti in da so zaradi kroženja vode v naravi verjetno to isto vodo, ki jo mi pijemo, že dolgo, dolgo nazaj pili tudi dinozauri. Modrijan, preden nam poveš, kako kroži voda, pa me še bolj zanima, odkud sploh pride voda. Pred milijardami let je bil naš planet tako vroč, da na njem ni bilo vode. Ko se je Zemlja dovolj ohladila, so se delci, ki sestavljajo vodo, začeli povezovati. Okoli našega planeta so tako nastali ogromni oblaki vodne pare in začelo je deževati. Kako dolgo pa je moralo deževati, da so nastala jezera, reke in celo morja? Strokovnjaki predvidevajo, da je takrat nepretrgoma deževalo več sto let. Torej je dež kriv, da imamo reke? Ja. Voda iz dežja se zbere v potočkih, ti pa tečejo v reke, ta v jezera in nato v morja. Kako pa potem nastane novi dež? Poglej, Ema. Voda neprestano potuje z zemlje v obliki vodnih hlapov v zrak in potem s padavinami nazaj na zemljo. Temu pravimo vodni krog ali kroženje vode. Kako pa pride voda v oblake? Kadar dežuje, voda pronica v tla in se zliva v potočke in reke. Ko sonček pogreje našo zemljo, voda začne izhlapevati in se v obliki vodne pare dviga v zrak. Temu pravimo izhlapevanje ali evaporacija. Ko vodna para gre vse višje in višje, se ohlaja. In tako nastanejo drobne kapljice vode, ki se združijo v oblake. Iz teh oblakov na zemljo zopet pada dež in postopek se ponovi. To je kroženje vode. Veš, kaj se spomnim iz prejšnje oddaje, da tudi rastline prenašajo vodo? Odlično, Ema. Me veseli, da si zapomnila ta podatek. V eni izmed oddaj sva pokazala test, kako rastline skozi liste oddajajo vodo in sicer tako, da smo rožico zalili, jo prekrili s plastično vrečko in kmalu smo na notranji strani lahko opazili roso. Tako vse rastline s koreninami iz zemlje črpajo vodo in ta izhlapeva skozi liste. Povedal si torej, kako nastane dež. Po zimi pa otroci obožujemo zasnežene poljane. Kako pa nastajajo snežinke? Čisto podobno kot dežne kapljice. Sonček segreje vodne površine in vodna para izhlapeva in se dviga v zrak, ki se z višino ohlaja, kot sva rekla. Nastanejo drobne kapljice vode, ki se združijo v oblake. Ko se oblački zjočejo, kot včasih v šali rečemo, začnejo padati na zemljo dežne kapljice. Po zimi, ko je ozračje na zemlji pod 0 stopinj Celzija, dežne kapljice na poti na zemljo zmrznejo in nastanejo ledeni kristalčki različnih oblik. Mi jim rečemo snežinke. Ali smo na zemlji zelo odvisni od količine padavin? Seveda smo. Voda je vir življenja. Za življenje jo potrebujemo tako ljudje kot živali. Veš, tudi reke so odvisne od količine dežja. Če zapade malo dežja, malo snega in se stopi malo ledu, je količina vode v rekah nizka. Če pa je dežja, snega in taljenega ledu veliko, je količina rečne vode visoka. Temu nihanju rečne vode med letom pravimo
rečni režim. Torej je pomembno, da je po zimi veliko snega. Ja, prav imaš. Poznamo tri enostavne rečne režime. Ledeniškega, dežnega in snežnega. Tiste reke, ki imajo snežni režim, imajo največ vode maja in junija, ko drugim rekam primankuje vode. Zakaj pa je pomembna visoka količina rečne vode? Ema, se spomniš, da sva večkrat omenila, da je voda obnovljivi vir energije? Se spomnim. Če imajo reke visoko količino vode, jo lahko izrabljamo za pridobivanje električne energije. Reka Drava ima na primer snežni režim. Poleti se v Dravo zlivajo taljeni ledeniki in snežišča, zato je reka Drava energetsko najpomembnejša slovenska reka, saj je na njej kar 8 hidroelektrarn. Obljubil si, da si bova ogledala eno izmed hidroelektrarn. Res si jo bova. V prihodnji oddaji bova obiskala najstarejšo hidroelektrarno na Dravi, na slovenski strani, in sicer hidroelektrarno Fala. Veš, kaj me zmeraj zanimalo? Zakaj papirnate ladice in leseni splavi ne potonejo? Vsak predmet ima svojo gostoto. Če je gostota vode večja kot gostota predmeta, ki ga damo vodo, ta plava. Drugače pa potone. Narediva test? Kakšen test? Imava posodico vode, kamen in papirnato ladico. Istočasno postavi ladico in kamen na vodno gladino in videla boš, kaj se bo zgodilo. Ok. Evo ga. Kamen je potonil, ladica pa ne. Najverjetneje zaradi tega, ker je ladica težja, kaj ne? Potem tudi les ne bi plaval po vodi, ker je težak. Gostota predmeta je tista, ki nam odkrije, ali je predmet ploven ali ne. Saj res, splavi so tudi leseni pa plujejo. Res je. Če les res pluje, lahko preverite kar sami. Iz lesa izdobite čolniček, ki ga lahko spuščate po potoku. Super eksperiment, Modrijan. Lahko pa poskusite tudi s papirnato ladico. Vendar glejte, da jo boste potem odnesli seboj domov in je ne boste pustili v potočku, saj bi lahko onesnaževali naravo. Modrijan, me naučiš, kako se lahko naredi ladica iz papirja? Seveda, zelo hitro in enostavno nastane ladica. Potrebuješ le papir in spretne roke. Papir. Najprej prepogneš na polovico. Potem zapogneš oba robova do sredine. Dobiš trikotnik in na obeh straneh prepogneš spodnji pravokotni del navzgor. Sedaj zapogni oba mala trikotnika na drugo stran. Razpreti moraš trikotnik in ga prepogniti po drugi polovici. Obe spodnji polovici sedaj zapogni navzgor in razpri ladico. Tararara, ladica je nared. To pa sploh ni tako težko. Res ni težko. Modrijan, prijela so pošto. Res? Odkot? Od koga? Sončica se je potepala in poslala razglednico iz Švice. Ti preberem, kaj piše? Ja, prosim. Takole piše. Draga Modrijani Nema, lep pozdrav iz Švice. Je dvakrat večja kot Slovenija, ima štirikrat več prebivalcev kot Slovenija. Je peta najbogatejša država na svetu. Slovi po čokoladi, siru, preciznih urah in švicarskih nožih. Švica ima najvišje ležečo gorsko postajo, 4 nacionalno govoreče jezike, čudovito alpsko pokrajino, ledenike, ima na jedilniku pred glavno jedjo solato. Njami, čokolada.
Mislim, da je Sončica zelo uživala na potovanju. Tudi meni se zdi, da je uživala. No, Sončica je bila na potepu v Švici, midva pa bova prihodnjič obiskala čudoviti del naše Slovenije. Pokazal ti bom, kako s pomočjo vode nastane električna energija. Komaj čaka, Modrijan. Preden pa se posloviva, imava za naše gledalce super novico. Ja, izšla je nova izdaja revije Modrijan. Bova izdala gledalcem, kakšna je tokratna tema? Ja, mogoče pa jim lahko malce namigneva. Naj bo. Tokrat se bomo odpravili v gore. Če želite tudi vi prelistati novo izdajo revije Modrijan in je še niste naročili, potem vabljeni k ogledu spletne strani www.modri-jan.si, kjer boste našli naročilnico za brezplačno revijo Modrijan. Vse, kar morate storiti, je to, da pošljete svoje osebne podatke in brezplačno boste v bodoče prejemali revijo za spoznavanje in ohranjanje okolja, kjer lahko najdete tudi zanimive nasvete, križanke, intervjuje, nagradne igre in še in še. Upam, da ste si zapolnili koristne informacije o kroženju vode na zemlji in vabljeni ponovno v najno družbo čez 14 dni. Dragi prijatelji narave, pridni bodite, naravo obiskujte in jo varujte. Adio! Modrijan po svetu rad potuje in naravo raziskuje, veliko izve in se nauči, bi rad veliko vedel o naravi tudi ti. Modrijan se tvoje družbe veseli.